Glasovi svetov. Poslušalke in poslušalci, najprej kratek utrinek snemanja tokratnih glasov svetov o uporabi ionizirajočega sevanja v medicini. Kar se pa bolnika tiče, pa dejansko korist, če presega tveganja, ki je povezano z njihovimi boleznimi, da tem bolnikom naši načini diagnostike in zdravljenja prinesejo zelo, zelo veliko koristi. Tako da verjamemo v radioaktivnost. Ja, radioaktivnost za zdravje. Ne? Zakaj tako stališče sogovornic? Začnimo z oddajo. Radioaktivne elemente in njihove izotope že več kot 120 let uporabljamo za zdravljenje ljudi. Tako za diagnostične, kot tudi za terapevtske namene. Te bomo osvetlili v tokratni oddaji. Ključne besede so obsevanje, radioaktivna zdravila, kobalt, jod, luteci, radioaktivno zdravilo proti raku prostate, radioterapija s protonskimi žarki. Pogovarjal sem se z dvema strokovnjakinjama iz kliničnega centra v Ljubljani. Katja Zaletel, specialistka interne medicine in specialistka nuklearne medicine. Petra Kolenc, magistra farmacije, specialistka radiofarmacije. Z Ljubljanskega onkološkega inštituta pa bo z nami Primož Strojan, sem specialist radioterapije in onkologije. V tokratni oddaji Glasovi svetov bomo orisali veliko moč ionizirajočega sevanja pri zdravljenju ljudi. Dotaknili pa se bomo tudi nekaterih strahov in skrbi tistih bolnic in bolnikov, ki so deležni tovrstnega zdravljenja. K poslušanju vas vabim, Isto Konc. Definicija Svetovne zdravstvene organizacije pravi: sevanje je energija v obliki valovanja ali delcev. Razdelimo ga lahko na dve glavni vrsti, ionizirajoče in neionizirajoče sevanje. Sevanje, ki ima dovolj energije, da razbije kemijske vezi in povzroči nastanek ionov, imenujemo ionizirajoče sevanje. Slovenska vlada je zapisala naslednje: pacienti so lahko namenoma izpostavljeni ionizirajočim sevanjem med diagnostičnimi postopki ali zaradi zdravljenja. V takih primerih govorimo o izpostavljenosti v zdravstvene namene. Doktorica Katja Zaletel, zdravnica, ki v kliničnem centru v Ljubljani vodi kliniko za nuklearno medicino, pa uporabo radioaktivnih elementov in njihovih izotopov v medicinske namene opredeli takole. Za nuklearno medicino je značilno, da vir sevanja na nek način prenesemo v bolnika in izkoriščamo lastnosti tega vira sevanja, ki je vezan na nek vektor v telesu, na nek vektor, ko ga vnesemo v telo, na način, da s tem virom sevanja izvajamo bodisi terapijo ali pa diagnostiko. Zdaj seveda, potem imamo pa še druge vrste sevanja. Naprimer, na radiologiji uporabljajo različne naprave, rentgenske naprave, napravo CT, torej računalniško tomografijo, kjer s pomočjo teh X žarkov, rentgenskih žarkov, izvajajo različne diagnostične preiskave, vendar tam ne vnesejo ničesar v bolnikovo telo, pač pa z napravo izvedejo pač slikovno diagnostiko. Potem imamo pa seveda še zunanje obsevanje, tukaj spet nič ne vnesemo v bolnikovo telo, ampak je vir sevanja zunaj bolnika z sevanjem, ki izhaja iz tega zunanjega vira, mi potem obsevamo lahko nek tumor oziroma neko tarčno tkivo pri bolniku. No, potem je tukaj še brahioterapija, kjer pa spet vir sevanja vnesemo na nek način tudi v bolnika, ampak ne na enak način kot pri nuklearni medicini, kjer vnesemo radioaktivno zdravilo. Na kliniki za nuklearno medicino v prvi vrsti zdravijo bolezni ščitnice, po novem pa so vpeti tudi v zdravljenje raka prostate in nekaterih neuroendokrinih tumorjev. Po besedah sogovornice v ta namen uporabljajo radioaktivna zdravila. Ta radioaktivna zdravila niso značilna za nobeno drugo področje, kjer uporabljajo vire sevanja. Značilna so zgolj in edino za nuklearno medicino. In zato so zelo pomembni partnerji
v procesu obravnave bolnika, sodelavci iz področja radiofarmacije, ki bodi si ta zdravila izdelujejo in pa seveda tudi sodelujejo pri razvoju teh zdravil in pri nekih bodočih terapijah, ki so za naše bolnike pa za našo prihodnost zelo, zelo pomembna. Torej, tist, kar je ključno za nuklearno medicino, so radioaktivna zdravila. Za radioaktivno zdravilo je pa značilno, da je sestavljeno iz nekega vektorja, ki se veže na tarčno tkivo v telesu in pa iz radioaktivnega izotopa. Radioaktivni izotopi, naprimer tisti, ki ga mogoče najbolj poznamo, je jod 131, potem imamo tudi luteci 177 in pa še druge izotope za terapijo. Medtem ko za diagnostiko imamo pa naprimer tehnecijo pertehnetat, pa imamo potem galijo 68, pa fluorodeoksiglukozo, pa fluorholin in tako dalje. Skratka, radioaktivno zdravilo je lahko namenjeno diagnostiki ali pa zdravljenju. Od letošnje pomladi lahko s področja zdravljenja z radioaktivnimi zdravili poročamo o dobri novici. Strokovnjakinje in strokovnjaki z Ljubljanske klinike za nuklearno medicino so razvili radioaktivno zdravilo, ki uničuje celice raka prostate. Njihov trud se je izplačal. Zdravilom so v začetku aprila že zdravili dva bolnika z metastatskim rakom prostate. V skupini je sodelovala specialistka radiofarmacije doktorica Petra Kolenc. Opozarja, da mora biti zdravilo zelo natančno, zato da v žlezi prostati v telesu uniči točno določene, to je rakave celice, doktorica Kolenc. Ja, zato pa v bistvu poskrbi celotno radioaktivno zdravilo, ki ga v osnovi delimo, kot je bilo že izpostavljen, na dva dela. In sicer del, ki je vektorski del in je odgovoren točno zato, da pripelje izbran izotop na točno definirano mesto, recimo, da se veže na nek receptor na rakavi celici in jo potem tarčno, se pravi zamejeno, obseva oziroma oddaja energijo, ki prehaja iz telesa in jo potem lahko detektiramo z različnimi detektorskimi sistemi, se pravi našimi kamerami. Ne? Razvoj radioaktivnega zdravila ni enostaven. Specialisti radiofarmacije so ga pripravili v popolnoma aseptičnem okolju, za zaščito pred sevanjem pa je bil prostor obdan s tonami svinca. Radiofarmake lahko proizvede oziroma izdelajo v tovarni na takšen način kot klasična zdravila. Ne? Zdaj, koliko je sinteza zahtevna, je to odvisno od molekule do molekule. Drugače pri nas je potem tudi ena ogromna paleta radiofarmakov, tako diagnostičnih kot terapevtskih, izdelana magistralno, se pravi kot in-house produkt, se pravi zdravilo, ki ga pripravimo v naši radiofarmacevtski lekarni. Zdaj odvisno je, določene stvari so, kar se same procedure tiče, relativno enostavne in hitre. Hitrost je v osnovi en od zelo pomembnih elementov v kontekstu varstva pred sevanjem, zapravo moramo biti hitri, moramo biti dosto oddaljeni od vira sevanja in moramo imeti ustrezno zaščito. Zapravo sama tehnologija je oziroma tehnika priprave je mogoče otežena ravno zato, ker imamo vse v svinčenih zaščitah, od viale do brizge med nami in virom sevanja, se pravi zdravila, mora biti ustrezna zaščita. Seveda moramo potem tudi izvesti ustrezno analitiko takšnih zdravil. Tako da ja, zadeva je kompleksna, ampak takrat, ko smo mi pripravljeni z nekim novim zdravilom iti v dnevno klinično rabo, so seveda ti procesi tako že speljani, da so res hitri, ponovljivi, varni. Zaradi zahtevnosti postopka bodo na kliniki za nuklearno medicino s tem radioaktivnim zdravilom v letošnjem letu zdravili le manjše število bolnikov. Na oddelku sicer za namen diagnostike uporabljajo med 10 in 15 radioaktivnih zdravil, za potrebe terapije pa dve radioaktivni zdravili, doktorica Kolenc. Eno se uporablja za terapijo neuroendokrinih tumorjev,
drugo za razsejani metastatski rak prostate. V bistvu obe zdravili sta označeni, se pravi ta radioaktivni del je luteci 177 kot beta sevalec, se pravi vektorski del, se pravi ta transportni del, ki je odgovoren, da luteci spravimo v naželeno mesto, je pa seveda različen, zaradi tega, ker so karakteristika enega in drugega raka različne. Radioaktivne izotope dobimo iz različnih koncev Evrope. Načeloma tisto, kar imamo za terapijo, je vezano na produkcijo v jedrskih reaktorjih. Zdaj mi smo mogoče ravno v tem kontekstu tako Inštitut Jožef Štefan kot klinični, se pravi Univerzitetni klinični center Ljubljana, vključeni v evropski projekt z akronimom SECURE. To je projekt, ki naslavlja krepitev verige za preskrbo z novimi medicinskimi izotopi. Se pravi, da ne gledamo samo na to, kaj se dogaja zdaj in danes, ampak si seveda želimo iti vedno v korak s časom, tako da še preden se bojo te zadeve prišle do klinične rabe, smo v bistvu mi pripravljeni, se učimo novih stvari, novih strategij, se pravi Inštitut Jožef Štefan je pač na samo produkcijo vezan. Mi smo pa pravzaprav edini klinični partner v tem projektu, to je gre za velik evropski projekt, vezan na inicijativo Samire strani Evropske komisije in v bistvu mi kot partner, ki imamo poleg tega, da pripravljamo zdravila kar neki znanja iz področja samega radioznačevanja, tudi čisto predklinično nevezano na pripravo zdravil, v bistvu bomo zdaj testiramo in bomo testirali znotraj tega projekta nove načina radioznačevanja, priprave zdravil, vključeni bomo v pripravo novih smernic za eventualno uporabo čisto novih izotopov, ki prihajajo na trg. Ne? Tako da bomo tudi v Sloveniji pripravljeni potem, ker se to področje res hitro razvija, da bomo pripravljeni, da bo slovenski pacient lahko čim prej dobil najbolj inovativno zdravila tudi pač v prihodnosti. Od novice, da so letos v naši največji bolnišnici, v kliničnem centru v Ljubljani, uspešno izvedli prvo ciljano radionuklidno zdravljenje, se po časovnici premaknimo nekaj desetletij in stoletij nazaj v preteklost. Zgodba o uporabi ionizirajočega sevanja v medicini se namreč začne z razvojem radioterapije. Konec 19. stoletja je nemški fizik Wilhelm Röntgen po naključju odkril nov tip elektromagnetnega valovanja. Odkril je žarke X, ki jih po njem imenujemo tudi rentgenski žarki. Razlaga specialist radioterapije dr. Primož Strojan. Zgodba radioterapije se začne leta 1895, ko so bili odkriti žarki X. Že takoj naslednje leto je Becquerel odkril naravno radioaktivnost leta 98 sta zakonca Curie izdelala poloni. Kot prvo dokumentirano poročilo o uporabi radioterapije v zdravljenju raka pa sega konec 19. stoletja, ko je švedski zdravnik predstavil prvo poročilo o obsevanju raka kože na nosu z žarki X. Seveda zgodba se je nadaljevala oziroma se je nova terapevtska modaliteta hitro uveljavljala v svetu. V Slovenijo oziroma na področje današnje Slovenije je radioterapijo kot tako prinesel pravzaprav oftalmolog dr. Emil Beck iz Splošne bolnišnice Ljubljana, ko je kupil nekaj radijevih aplikatorjev za obsevanje tumorjev v področju orbit. Seveda
V nadaljevanju se je z različnimi tehničnimi inovacijami radioterapija oziroma zmožnosti radioterapije so se povečevale. Ni šlo zgolj za aplikacijo radioaktivnih izotopov v predel tumorja. Predvsem so se začele razvijati aparature, ki so generirale ionizirajoče žarke in ki so bile seveda uporabljene za obsevanje tumorjev na površini, tudi v globini telesa. Sprve so bile te aparature seveda enostavne, z današnjega gledišča tehnično primitivne, sposobne so bile generirati samo kilovoltne X žarke, ki jih lahko uporabljamo zgolj za obsevanje tumorjev na površini telesa ali neposredno pod površino telesa. Tako se je zdravljenje s temi aparaturami v začetku 20. let 20. stoletja omogočilo v Ljubljani, 30. letih v Mariboru in Brežicah. No, z razvojem tehnologije so se pojavili tudi prve tako imenovane kobaltove bombe, ki so za vir žarkov, ionizirajočih žarkov uporabljale kobalt 60. Prvi kobaltov aparat je bil dizajniran in v uporabo dan v Kanadi v začetku 50. let prejšnjega stoletja. Par let zatem v Angliji dizajnirajo prvi linearni pospeševalnik. No, v Sloveniji smo dobili visokoenergijske žarke leta 1955, ko je bil kupljen Betatron, ki je bil sicer inštaliran na inštitutu Jožef Stefan in so takrat iz onkološkega inštituta bolnike še z vozovi čez celo Ljubljano vozil na inštitut Jožefa Stefana. Prvi telekobalt smo dobili leta 1962, prvi linearni pospeševalnik pa leta 1978, no, z pravzaprav pojavom linearnih pospeševalnikov se nekje začela sodobna radioterapija. Vse so to pravzaprav stroji, ki so vlečni konji stroke še dan danes. Obsevanje organa ali tkiva oziroma tumorske tvorbe lahko poteka na dva načina. S pomočjo zunanjih izvorov sevanja, med katere prištevamo linearne pospeševalnike. Lahko pa zdravniki uporabijo notranje izvore sevanja. To so radioaktivna zdravila oziroma radioaktivni izotopi, ki jih vbrizgajo v telo. Dr. Primož Strojan z Onkološkega inštituta v Ljubljani pravi, da radioterapija ob kirurškem zdravljenju in terapiji zdravili predstavlja tretji steber zdravljenja rakavih obolenj. Linearni pospeševalnik je naprava, ki uporablja visoko radiofrekvenčno elektromagnetno valovanje za pospeševanje nabitih delcev. Poenostavljeno rečeno, energijo elektronov pretvori v sevanje. Pri nas je ta hip 9 linearnih pospeševalnikov, 2 sta tudi v UKC Maribor. Treba se seveda zavedati, da vsi ti linearni pospeševalniki delajo v 2 izmenah, kar pravzaprav pomeni, da vsak od njih zaleže za približno 1,5 linearnega pospeševalnika na Nizozemskem ali pa Norveškem, kjer popoldanskega dela na tovrstnih aparaturah pravzaprav ne poznajo. Tako da Slovenija je zaenkrat v tem oziru kar dobro opremljena z temi stroji. Linearni pospeševalniki, kot sem rekel, so vlečni konji, se pravi, jih uporabljamo za vsakodnevno rutinsko delo. Zakaj? Zaradi tega, ker so sposobni generirati žarke, megavoltne žarke različnih energij in to tako fotonske žarke, kot tudi elektronske žarke. Vsaki imajo svoje fizikalne karakteristike in seveda jih uporabljamo v določenem kliničnem kontekstu za določeno vrsto lego bolezni. Dan danes so ti linearni pospeševalniki opremljeni tudi z sistemi, ki omogočajo zelo natančno in fino modulacijo oblike žarka, po drugi strani omogočajo tudi modulacijo doze, se pravi, da znotraj nekega obsevanega področja lahko istočasno kreiramo področja
različnih doz, hkrati pa omogočajo tudi sprotno preverjanje natančnosti ciljanja žarka, ali res obsevamo področje, ki ga naj bi obsevali, ali smo zaradi tega, ker se morda bolnik premaknil, morda da je se začela povešati glava, aparat ali pa miza, na kateri bolnik leži, da je prišlo do odstopanj, se pravi, da je to obsevano področje zamaknjeno za 2, 3, 4 mm v eno ali drugo smer. Poleg tega seveda, ko se ugotovi taka diskrepanca, omogočajo tudi sprotno korigiranje tega žarka, se pravi, da dejansko posveti na zahtevano področje. Razvoj radioterapije z linearnimi pospeševalniki je šel v smeri krajšega časa obsevanja. Dr. Strojan pojasnjuje, da torej bolnik isto dozo sevanja dobi v krajšem času. Novejše naprave omogočajo tudi boljši nadzor nad oblikovanjem samega žarka. In več nadzora, se pravi, to je geometrija žarka, in več nadzora nad tem, kam ta žarek posveti. Sama moč žarka, se pravi, kakšna je njegova energija, tu smo nekje dosegali limite v smislu, od katerih energij imamo največ koristi in hkrati naredimo najmanj škode pri bolniku. Tle nekega posebnega razvoja ne more biti več. Enak ostaja tudi princip, prikimava dr. Strojan. To je uničenje rakavih celic. Seveda, ne? Rakovo celico si lahko predstavljamo kot celico, nad katero je izgubil organizem nadzor. Se pravi, se začne nekontrolirano deliti, vse začne oziroma iz tiste mase celic posamezne idejo, začne potovati po telesu, se naselijo tam, kjer so ugodne razmere in se tam razmnožujemo, se pravi, nastanejo zasevki v različnih delih telesa. Ne? In kaj želimo z ionizirajočim sevanjem doseči? Da ustavimo rast oziroma razmnoževanje teh celic. S tem, ko je enkrat njihova repopulacijska sposobnost uničena, te celice postopno propadejo. Na tem je pravzaprav tudi osnovna razlika, naprimer, vizavi kirurgije. Ne? Pri kirurgiji se ta masa celic fizično odstrani. Pri radioterapiji tega učinka ne moramo pričakovati. Ne? Mi zaustavimo rast teh celic, uničimo njihov rastni potencial in potem te celice postopno propadajo. Se pravi, ko mi zaključimo z obsevanjem, mi nikakor ne moramo reči, smo dosegali maksimalen učink. Maksimalen učink ocenjujemo šele približno 2 meseca po koncu zdravljenja. Namreč, ko izvenijo akutni stranski neželjeni učinki obsevanja, tu gre glavnem za različna vnetja, in po drugi strani smo dali tumorju dovolj časa, da se je zmanjšal. Se pravi, smo celicam dali dovolj časa, da so se razgradile, namreč le takrat dobimo ta vizualni efekt zmanjšanja tumorja. Radioterapija je vedno bolj natančna. Žark seveda ni slamca, ampak kot nek stožec za vrhom v področju, kjer se generira, baza tega stožca pa je usmerjena seveda proti bolniku. Ne. Zdaj, kako ga oblikujemo? Oblikujemo ga za sistemom tako imenovanih kolimatorjev. Se pravi, to so zaslonke, ki se nahajajo v samem ohišju pospeševalnika. Zdaj, tisto, kar je prinesla tehnologija, je stopnja natančnosti v oblikovanju tega žarka. Kako na fino lahko in zanesljivo po drugi strani lahko ta žark oblikujemo. Zdaj, kakšno obliko pa mora imeti ta žark? Ne? To pa mi določimo, oziroma določijo kolegi medicinski fiziki, ki izdelajo načrt obsevanja. Namreč načrt obsevanja pravzaprav ne pomeni nič drugega, ko zbir podatkov o tem, z katerih smeri bodo žarki
prileteli do bolnika, tudi seveda koliko bo teh žarkov, kako obliko mora imeti vsak izmed teh žarkov in koliko doze vsak žarek prinese, da bomo dosegali pokritost tumorja z ustrezno dozo, da bo ta oblika visokodoznega volumna, ki se kreira pravzaprav na sečišču teh multiplih žarkov, čim bolj posnemala obliko našega tumorja. Ker treba se pa zavedati, da tumori niso žogce. Lahko privzemajo zelo različne tridimenzionalne ali pa kompleksne tridimenzionalne oblike. In temu je treba prilagoditi tudi obliko naših žarkov. Se pravi, glede na to, iz katere smeri te žarki priletijo, ima tumor seveda različno obliko in temu je treba prilagoditi vsakega izmed posameznih žarkov. In sodobna tehnologija je ravno to omogočila, da to oblikovanje žarkov je danes bistveno, bistveno bolj fino, tudi bolj zanesljivo, kot je bilo morda 10, 20 ali pa še več let nazaj. Ob tem sogovornik opozarja, da ni onkološkega zdravljenja brez neželenih učinkov. Zdaj, te stranski učinki lahko nastanejo že med obsevanjem, govorimo o akutnih stranskih učinkih, ali pa, definicija je taka, 90 dni po koncu obsevanja, to pa govorimo o kroničnih ali pa kasnih stranskih učinkih obsevanja. Pri akutnih stranskih učinkih gre, kot sem že rekel, za vnetja. Vnamejo se tkiva znotraj obsevanega področja. Zdaj, ti akutni stranski učinki so običajno obvladljivi. Sej so zoprni, so moteči za ljudi oziroma za vsakodnevno opravila, za vsakodnevno življenje, vendar so običajno obvladljivi. Ne? Teže je pa obvladovati kasne stranske učinke, ne? Ki so pa povezani predvsem z proliferacijo veziva in s tem zvezi s spreminjanjem parenhimskih tkiv. Ne? Če obsevate pljuča, postanejo ta na dolgi rok, recimo vsaj v tistem obsevanem področju, manj funkcionalna. Enako velja za jetra, tudi v koži prihaja do induracije, prihaja do očvrstitve samega tkiva zaradi razraščanja tega veziva, potem prihaja do slabše funkcije, lahko ledvic in podobno. Zavisi, kater del telesa je pač obsevan. Seveda pa se je vedno treba zavedati, ne? Da tudi uničenje samega tumorja pušča posledice. Ne? Namreč tam, ki je tumor zrasel, je uničil določena tkiva. In tisti del organa, v tistem delu organa, pač nastane neka rana, ki se zaceli z neko brazgotino. In ta del organa ne bo nikoli več enako funkcionalen, kot je bil pred samo boleznijo. Ne. To se je dostkrat pozablja, ne, da ne gre vse na račun neželjenega delovanja žarkov, ampak je tudi posledica same rasti tumorja in njegovega propadanja seveda. Ponovno se vrnimo k doktorici Petri Kolenc in doktorici Kati Zaletel na kliniko za nuklearno medicino Ljubljanskega kliničnega centra. Naj ponovim, obsevanje organa ali tkiva s tumorsko raščo lahko poteka na dva načina. S pomočjo zunanjih izvorov sevanja, med katere prištevamo linearne pospeševalnike. O njih je govoril dr. Strojan. Doktorici Kolenc in Zaletel pa uporabljata notranje izvore sevanja. To so radioaktivna zdravila oziroma radioaktivni izotopi, ki jih vbrizgajo v telo. Doktorica Kolenc. Ko govorimo o zdravljenju v nuklearni medicini in tako, govorimo o radiofarmakih in samo ta del, se pravi radioaktivni, v enem primeru se pravi je sevalec delcev beta, v drugem je sevalec delcev alfa. Zdaj v bistvu ta tipa sevanja se razlikujeta v samem dometu, v sproščeni energiji na enoto dolžine in v bistvu vezano na to so potem tudi indikacije lahko različne, se pravi
neki, kar ima manjši domet, uničujočo to silo na neki manjši dolžini, bolj za kake mikrometastaze, ne, recimo tako so ti novejši radiofarmaki označeni z alfa sevalci, recimo lahko tukaj najdejo neko svoje področje. Lahko so pa pravzaprav tudi naslednja stopnja v zdravljenju istega raka, da se gre trenutno v prvi fazi zdravljenje, ki je vezano na radiofarmake, se pravi na radionuklidno terapijo, v prvi fazi se recimo uporabi zdravilo označeno z beta sevalcem, v naslednjih pa z alfa sevalcem, ampak potem zdaj potekajo razno razne klinične študije, ki bojo pač pokazale prednosti, slabosti, kam uvrstiti eno in drugo zdravljenje. Ne. In kakšno je delo z radioaktivnimi izotopi? Možnost sevanja marsikoga navda z nelagodjem in tesnobo? Ni tesnobno delo, zaradi tega, ker v bistvu, če si tesnoben v tem smislu, potem nisi primeren za delo z radioaktivnostjo, zaradi tega, ker te nek strah kljub vsemu omejuje. Moraš se ves čas zavedati, ja, da delaš z radioaktivnostjo, zato da si ustrezno zaščiten, da si ustrezno hiter, da si ustrezno oddaljen, uporabljaš ustrezna orodja in zaščito. Drugače pa zdaj bom čisto osebno povedala, mene delo z radioaktivnostjo veseli. Se pravi, je neka dodatna, potrebna so dodatna znanja, dodatne veščine, v bistvu tudi sama, ne vem, zakonodaja vezana na ta zdravila je bolj kompleksna, zanimiva, no? Tako da v bistvu delo z radiofarmaki, ja, seveda je zahtevno, vse, kar dvigujemo, je zelo težko, ker je to zaščita, ki je recimo svinčena, tako da načeloma imamo potem vsi malo zdravstvenih težav, mislim v smislu težav s hrbtom, ramami in tako naprej. Ampak ja, načeloma je to zelo zanimivo delo in pravzaprav, ker se to področje v tem času zelo razvija, zelo spreminja, je to dejansko področje, ki te drži ves čas budnega in nimaš neke želje iskanja novih izzivov, ker se tukaj pojavljajo ves čas novi izzivi. Podatki kažejo, da od radioaktivnih zdravil v Sloveniji še vedno porabimo največ radioaktivnega joda 131, pravi doktorica Katja Zaletel. Zato, ker so indikacije tudi benigne bolezni, konkretno ščitnične bolezni, seveda tudi maligne bolezni, uporabimo ga pa približno v Sloveniji pri cirka 1000 bolnikih. V manjši meri se pa potem uporabljajo radioaktivna zdravila, ki vsebojo luteci 177 za neuroendokrine tumore, medtem ko smo za raka prostate v letu 2024 pričeli s temi terapijami, v prihodnosti upamo, da ne bomo edini center, ki bo izvajal to terapijo, ker so potrebe velike, tako da bomo videli, kaj nam bo prinesla prihodnost, kar se tiče obsega tega zdravljenja. Ampak mislim, da se obeta kar razširitev te terapije in zdravljenje pri veliko večjem številu bolnikov, kot ga lahko trenutno zagotavljamo. No. Doktorica Zaletel poudarja, da je vsaka bolnica, da je vsak bolnik zgodba zase. In vsako zdravljenje personalizirano na nek način. In v resnici, bolnik v procesu svoje bolezni je obravnavan strani različnih strok. In pravzaprav v procesu bolezni so potem tudi različne stopne, ko lahko zamejimo bolezen. In v končni fazi je za naše zdravljenje konzili, ki vsebuje te različne specialnosti, tisti, ki oceni, da je bolnik primeren kandidat za zdravljenje. Ocena primernosti pa pač temelji na smernicah. Smernice nastanejo na osnovi kliničnih raziskav. In seveda, to je vedno dolga zgodba, kako pride do indikacije glede zdravljenja. Ne. Trenutno, kar se tiče onkoloških bolnikov, ali pa če govorimo o raku prostate, je pač glede na klinične raziskave trenutno to zdravljenje lahko dobijo tisti bolniki, ki imajo ustrezne tarče in kjer so izčrpane druge možnosti zdravljenja.
V prihodnosti se obeta, da bo zdravljenje zaradi dobrih rezultatov prišlo v višji red, torej da se bodo smernice spremenile v tem smislu, da bo primerno za bolj zdrave bolnike. Tako da tudi iz tega naslova prihodnost verjetno obeta večje število teh terapij. Ne. Ampak v osnovi je vedno, tako kot sem rekel na začetku, ne, to je vsako zdravljenje personalizirano in vedno je ena taka zelo interaktivna, multidisciplinarna, zahtevna zgodba, ki v končni fazi pripelje do odločitve, da je korist tega zdravljenja večja od tveganj bolezni ali pa oziroma poteka bolezni in takrat se pač odločimo za to terapijo. Veste, odločitve o tem, katero zdravljenje bomo pri kakem bolniku predlagali, zavisi oziroma je sprejeta na tako imenovanem multidisciplinarnem konziliju, kjer sedimo specialisti različnih strok, ki se ukvarjamo z določeno boleznjo in se od bolnika do bolnika pogovorimo, kaj bi bilo za njega najboljše. Seveda to je v prvi vrsti odvisno od splošnega stanja bolnika oziroma o eventualnih pridruženih boleznih. Namreč so bolniki, ki pač zaradi nekih drugih bolezni, ne maligne bolezni, ampak drugih bolezni ne morejo uspavati oziroma dati v splošno anestezijo. Drugi morda ne morejo prejeti določenih ali pa vsaj najbolj učinkovitih zdravil. Se pravi, ali so to citostatiki, tačna zdravila ali pa imunoterapija. Ne? Redki pa so taki, ki jih zaradi nekih drugih bolezni ne moremo obsevati. Ne? So to res zelo redki. No, potem naslednja stvar, ki jo je treba upoštevati, je seveda, za katero vrsto tumorja gre, ne? Pa koliko je razširjen. Ne? To se kar dobro ve, katera terapija, katera kombinacija terapij bi bila najbolj uspešna. In tretja stvar, ki jo je treba upoštevati, so pa želje bolnika. Treba se pač zavedati, da določeni se na smrt bojijo anestezije, ker so prepričani, da se ne bojo nikoli več zbudili. Nekateri ne marajo sistemske terapije, ker so prepričani, da jih sistematično zastrupljamo. Nekateri se pa seveda žarko bojijo, da jih bomo, kot pravijo, zažgali. A veste, in znotraj tega se na takem konzilju za vsakega bolnika posebej odločimo, kakšna bo kombinacija terapij, ki jih bo prejel, v kakem zaporedju si bodo sledile, če hočete, in pa predvsem kako intenzivno terapevtsko bomo pristopili. Ne? A bomo zdravili z namenom ozdravitve ali z namenom zazdravitve, se pravi s kurativnim namenom ali s paliativnim namenom. Dr. Primož Strojan prikimava doktorici Zaletel. Izpostavlja, da terapijo v okviru smernic prilagodijo vsakemu bolniku in bolnici posebej. Ja, seveda, sledimo mednarodnim, rečemo temu, smernicam, ne, priporočilom. Ne. Seveda ne velja izumlja tople vode, ne. Ampak kot sem rekel, ne, vsak bolnik je svet za sebe, ne, z svojimi pridruženimi boleznimi, svojimi strahovi oziroma željami in pričakovanji. In znotraj tega seveda se odločamo ob uporabi nekih smernic, kaj bomo temu bolniku predlagali. Ionizirajoče sevanje v medicini, to je tema tokratne oddaje Glasovi svetov. Tehnološki razvoj na področju pospeševalnikov je napredoval do te mere, da zdaj že omogoča tudi protonsko radioterapijo. Ta je primerna za zdravljenje nekaterih bolnikov z rakom, v prvi vrsti za zdravljenje otrok. Obsevanje raka s protonskimi žarki je učinkovito in natančno, ima tudi manj stranskih učinkov, saj manj poškoduje zdrava tkiva in organe. V Sloveniji še nimamo centra s protonskim pospeševalnikom, zato bolnike napotijo na obsevanje v tujino. Dr. Strojan z Onkološkega inštituta v Ljubljani. Protonski žarki pa so čist druga kategorija žarkov, kot so X žarki ali pa elektronski žarki. Ne? Protoni so bistveno teži in zaradi tega imajo popolnoma druge fizikalne lastnosti. Ne? Njihova bistvena prednost je ta, da ko vstopijo v telo, praktično ne oddajajo energije. Potem pa, odvisno od energije, ki jo sicer nosijo,
točno določeni globini oddajo praktično vso to energijo, ki jo nosijo. In iza te točke praktično ne vdajo nobene energije več, ni več sevanja. In zdaj, če znamo zmodulirati te žarke, lahko ustvarimo nek volumen visokodozenega področja oziroma področja z željeno dozo, pred katerim bo doza zelo nizka, iza tega področja pa praktično nična. In oblika tega visokodozenega področja bo pa zelo verno posnemala obliko našega tumorja. In to je tisti benefit, glavna prednost protonskega obsevanja. Je pa treba na protonsko obsevanje pogledati kot na nova zdravila, ki prihajajo na trg. Ne? Lejte, smo bili v eri kemoterapije, pa so potem prišla tako imenovana tarčna zdravila, zdaj smo v eri imunoterapije in na podoben način je treba gledati, seveda na področju radioterapije, na protonske žarke. Ne? Za del bolnikov bojo gotovo bistvena prednost oziroma bojo določeni bolniki bojo dejansko bistveno profitirali za to vrstnim obsevanjem. Za določene bolnike pa to vrstno obsevanje ne prinaša nobene dobrobiti. Podobno je za zdravili. Ni vsak imunoterapevtik, ki se uporablja v onkologiji za vse bolnike oziroma za vse bolezni. A ne? So vedno določene podskupine, kjer se določena zdravila uporabljajo in določene skupine, v katerih se ne uporabljajo. S protoni je pa isto, samo da gre za področje radioterapije. Lejte, sej protonsko obsevanje že zdaj uporabljamo za predvsem pediatrične bolnike. Ne? Če pomislite, da so ti otroci pravzaprav, ki zbolijo za rakom, ne? Ki jih smatramo za najbolj ranljive člane naše družbe, poslani na to vrstna obsevanja, verjemite, da obstaja dovolj dokazov, da se smatra, da je to vrstno obsevanje in učinkovito in predvsem varno. Radioterapija s protonskimi žarki je korak naprej, torej razmišljanje, da bi tudi Slovenija stopila na poti te terapije, še zdaleč ni odveč. Ja, za to je pa potrebna ustrezna oprema, ne? Oprema tako za načrtovanje tazga obsevanja, se pravi izdelavo obsevalnega načrta, ne, v katerem, s katerim mi pravzaprav damo navodila pospeševalniku, kako oziroma kakšne žarke točno mora generirati v časovnem pogledu, v energetskem pogledu, da bo rezultat takšen, kakršen ga želimo. Se pravi pokritost tumorja z ustrezno dozo in da je čim manj okolnega zdravega tkiva, ki v bistvu sploh naj ne bi bilo obsevano, da bo čim manj tega tkiva prejelo visoko dozo oziroma da bi čim več tega tkiva bilo sploh neobsevanega. Ne? To je pravzaprav ta osnovna mantra radioterapije. Ne? Obsevati samo na mestu, kjer so tumorske celice. Ostalo pa ne. Vendar to zaenkrat ne gre, saj žark mora do tumorja pridati. In na tej poti tudi protonski žark nekaj energije vedno odda. Lejte, seveda, ne, tudi na področju radioterapije sledimo svetovnim trendom. Ne, in že, mislim, da je že vsaj 7 ali pa več let, odkar je bila na inštitutu ustanovljena skupina za vzpostavitev protonske terapije. Ne. Res pa je, da je to zelo draga investicija. Ne. Več 10 milijonov evrov za recimo postavitev enega pospeševalnika. In tako obsežne investicije pa sam inštitut seveda ne more speljati, ne? Že finančno. Ne? Tako da je seveda bila sprejeta odločitev, da bo to javna investicija, ki jo bo vodilo Ministrstvo za zdravje. In seveda vsi ti postopki, ki so pač potrebni za začetek neke gradnje, če hočete. Ne. Vse te postopki se vodijo ali pa peljajo se strani Ministrstva za zdravje. Ne. Seveda pa v Sloveniji se vlade pogosto menjajo,
in seveda vsakič posebej, pa še bolj pa ministri, no, za zdravje seveda, in vsakič posebej začnemo za zgodbo na novo. Morda res ne vedno iz istega mesta, vsakič smo nekoliko bliže recimo temu cilju, ne, ampak smo še vedno zelo daleč od cilja. Ljudje smo sevanju izpostavljeni tudi v vsakdanjem življenju, pravi dr. Strojan. Treba je vedeti, ne, da nekaj sevanja vedno dobimo. Ne? To gre za to naravno ozadje, kot se reče. Ne? Pri bolnih ljudeh je pa stvar taka, ne? Tehta se med koristjo in škodo, ki jo naredi neko zdravljenje. Ne? In seveda, če je obsevanje esencijelni del neke terapije pri nekem bolniku z rakom, se pravi, če ne bi obsevali, samo operacija pa recimo sistemska terapija ne bi ponujala tako visoke stopnje možnosti ozdravitve, ne? Potem bi bilo škoda, ne? Da obsevanje ne bi vključili v zdravljenje. Seveda bolnik pa sprejme tveganje za razvoj določenih stranskih učinkov, ki se bojo ali pa se ne bojo pojavili, oziroma tudi, če se bojo pojavili, se lahko pojavijo v manjšem obsegu ali večjem obsegu, oziroma z manjšo intenziteto ali pa večjo intenziteto in bolj ali manj krnijo kakovost njegovega življenja. Ne? Treba se je zavedati, da ti stranski učinki niso univerzalni. Ne? Boš obsevan in ga boš imel in bomo imeli vsi, ki smo obsevani na nekem mestu z neko dozo na enak način, enake stranske učinke, ki bojo enako močno izraženi. To sploh ne drži. Ne? Tudi, če se sončimo, ne? Pa je sonce za vse isto. Ne? In tudi vsi imamo kožo na hrbtu, a ne? Ki je približno enak zgrajena. Pa vendar, eni bojo pordeli, eni bojo počrneli, eni se pa pravzaprav niti poznalo ne bo in imeli bomo tudi vse možnosti vmes. Ne? Se pravi, naše tkivo se odziva na iste nokse, na iste agense lahko zelo različno. In kako se bo moje, kako se bo vaše, dokler tega ne probamo, ne vemo. Ne? Doktorica Kolenc in doktorica Zaletel. Mislim, verjetno je tukaj več vidikov, mogoče en bolj filozofski vidik, ki mi zdaj pride na pamet. Ne? Zdaj prejeti neko minimalno dozo sevanja, recimo z namenom diagnostike, in izvedeti, da ti nekaj je oziroma da ti nekaj ni, ne? In potem na to reagirati, ne? Je verjetno bistveno boljše, kot zaradi straha dejansko hudo zboleti. Seveda se pa treba zavedati recimo pri teh novih radionuklidih, ki se pripravljajo recimo v jedrskih reaktorjih, od tega, da v bistvu pride do nekega novega radioaktivnega elementa, pri katerem se neke fizikalne karakteristike zelo veliko obljubljajo recimo v smislu, ne vem, radionuklidne terapije nekoč. Je potem korak do tem, da imamo mi v bistvu ta radioaktivni izotop dodelan do kakovostno, do te mere, da ga lahko v bistvu uporabljamo v medicinske namene, se pravi, da je res kakovost kontrolirana, se pravi, starševski izotop v točno določeni količini, da v bistvu potem se pravi, ta medij, v katerem se nahaja radioizotop, da je ustrezen kakovostno za potem pravzaprav pripravo radiofarmakov, da je, ne vem, specifična aktivnost ustrezna in tako naprej. To so lahko leta vmes ali se pa pač ugotovi, da to ne bo nikoli medicinski radioizotop ali zaradi same kakovosti ali zaradi, ne vem, neke specifične aktivnosti, ki onemogoča ustrezno radiooznačevanje zdravil, bodi si zaradi prenizke razpoložljivosti konec koncev recimo na nivoju Evrope, ne? Zato ker se gleda to v vseh teh novih inicijativah, da naj bi recimo vsaj na nivoju Evrope se zagotavljali neki novi radionuklidi vsem prebivalcem na nek varen, vzdržen način. Nekje naše radioaktivne izotope, ki jih uporabljamo v medicinske namene, prihajajo iz predvsem treh verov, četrti ver je mogoče ver prihodnosti. Med temi veri je na prvem mestu ver, ki smo ga že omenili, to je jedrski reaktor.
Ta je namenjen predvsem pridobivanju teh izotopov, ki so namenjeni zdravljenju, torej z visoko energijo. Ne. Potem je drugi pomemben vir je ciklotron. Ciklotron je vir, ki je namenjen pridobivanju predvsem diagnostičnih radioaktivnih izotopov, ki so pozitronski izsevalci in so namenjeni diagnostiki z pozitronsko izsevno tomografijo. Tretji vir so radionuklidni generatori. Radionuklidni generator je vir, ki vsebuje starševski izotop. Ta vir mi dobavimo na kliniko, tukaj z razpadom generira hčerinski izotop, ki ga naši radiofarmacevti uporabijo potem za proizvodno diagnostičnih radioaktivnih zdravil. No in četrti vir, ki je pa bolj vir prihodnosti, so pa pospeševalniki. Zaključuje doktorica Katja Zaletel. Poslušalke in poslušalci, v oddaji smo osvetlili rabo ionizirajočega sevanja v medicini. Jutri, v četrtek 17. oktobra, pa bo v naši hiši potekal tematski dan o prihodnosti jedrske energije, torej o drugačni rabi energije, ki se sprosti ob reakcijah radioaktivnih elementov. Na radiju, televiziji in spletu bodo kolegice in kolegi v različnih oddajah skušali odgovoriti na dileme, ki se porajajo ob načrtovanju slovenske energetske prihodnosti. Glasovi svetov. Tokratne glasove svetov oddajo že najdete na spletni strani Arsa, na portalu RTV 365 in v aplikacijah za podcaste smo oblikovali Petra Kolenc, Katja Zaletel in Primož Strojan, pa David Lab in Isto Konc. Nasvidenje.